Doktor Kuhar, vi pa ste spregovorili o agroživilstvu in mlečnem sektorju v Sloveniji. Kaj nam kaže? Ali kako kaže? Ja, zdaj če malo poveva, kaj nam je pokazalo prejšnje leto, se pravi poslovno leto 2012 pa dogajanje 2013. Ugotavljamo, da je v bistvu, kar se tiče teh makroekonomskih podatkov, da je stvar nekako mirna, pri cenah nimamo več nekih fluktuacij, ekstremnih dogodkov, ki smo jih bili vajeni recimo v 11, 10, 9, tako da tukaj je neko umirjanje situacije in s tem je tudi zaznamovana celotno ostalo dogajanje. Zdaj, kar se tiče mednarodne menjave, tudi tukaj vidimo neko umirjanje, sicer oba dva agregata sta rasla, se pravi uvoz in izvoz, ampak po zmanjšanih stopnjah, tako da se umirjajo te zadeve. Če gremo naprej potem na poslovni izid, agregatno je bil sicer negativen, vendar glavnina tega negativnega izida je bila ustvarjena v sektorju pijač, ta znana zgodba lastniškega prestrukturiranja in vpliv odpisov, se pravi finančnega dela poslovanja družb v tej skupini, ki je pač nacionalno znana. Ostale panoge pa na pozitivni ničli, skratka ni nekih blaznih ekstremov, tako umirjeno leto je bilo. Potem smo pa naprej pokazali malo stanje v mlečno-predelovalni industriji, kjer je treba seveda izpostaviti prvo dejstvo, da imamo zelo razmeroma veliko družb, se pravi nekih subjektov poslovnih v mlekarstvu, vendar je glavnina tega ekonomskega delovanja koncentrirana v nekaj zelo velikih družbah, se pravi imamo okrog 120–130 mlekarskih podjetij, ampak 50% celotnega prihodka generira največje podjetje, tako da to se treba zavedati, ko govorimo o mlekarstvu, da imamo nekaj velikih podjetij in veliko množico majhnih nekih poslovnih subjektov, SP in tako naprej. Če dovolite, a nas lahko skrbi, da glavnina slovenskega mlekarstva prehaja v tuje roke? Ja, jaz sem pač to izpostavil, sicer kot ekonomist to ni, bi rekel, korektno, ampak čist kot osebno, intimno, z narodne zavesti pa narodno-gospodarskega vidika seveda menim, da so te stvari, ki se dogajajo, anomalije, ne moram reči, da so napake, niso koristne te stvari. Na dolgi rok tle seveda prehod največje mlekarne v last tujega lastnika je pač anomalija, ne moram reči napaka, ampak nepotrebna stvar. Ravno tako je ta ekstremno velik delež izvoza surovine na tuje trge za moje pojme pač anomalija, bi se mogli tega lotiti in začeti reševati. Mi namreč smo mala ekonomija, mala država in moramo na vse legitimne načine in brez nekih prenosov teh eksternih stroškov, moramo se prizadevati k temu, da si substanco naroda, to pa je ekonomija, ohranjamo in se k temu treba prizadevati. Na teh področjih, kot sem jih zdaj omenil, pač imamo nekaj neželenih pojavov in je prav, da se jih izpostavlja. Spodbudno pa je, da smo vsaj pri reji mleka samooskrbni in še več kot to. Tako, ja. Mislim, definitivno Slovenija ima potencial, konkurenčno prednost na področju prireje mleka, pač ogromne travnih površin, koruza in tako naprej, tako da tukaj imamo kar veliko potencijala. Kot rečeno, je škoda, da se ta potencijal, to belo zlato, če mu tako rečemo, da ne znamo, celotna ekonomija, da ne zna tega predelati doma, pa namesto surovine po 30–40 centov, se pravi 35–40 centov izvažati pač mlečne izdelke, jogurte in tako naprej in ustvarjati dodano vrednost, dodatne zaposlitve, nazadnje tudi dobiček za zadruge, ki so v lasti kmetov in tako naprej. Tega v bistvu razvite ekonomije nimajo. Mi se imamo za razvito ekonomijo, imamo pa tudi nekaj pojavov, ki ne sodijo v razvito ekonomijo in to je dejansko ta odliv surovine od prodaja žive živine in to so stvari, ki ne sodijo v kontekst te nerazvite sodobne ekonomije, ampak zgolj v nerazvite, razvijajoče države. In kakšni so trendi v agroživilski verigi? Ja, trendi, zdaj če gledamo malo razvojno, v tujini, če pogledamo, je zelo močen trend lokalizacije, se pravi, ljudje zelo povprašujejo po lokalni hrani in potem tudi to lokalno hrano dejansko kupijo. Na drugi strani pa imamo drug pol, je pa ekstremno povečevanje subjektov, multinacionalke, tako da imamo neko tako bipolarno zgodbo na trgih. Majhni, butični, lokalni in ogromni
globalni. To je na nek način model, ki ga mednarodna ekonomija na področju agroživilstva vidi. Zelo veliko je vertikalnega povezovanja, se pravi zelo strnjenega delovanja kmetijstva, predelave in tudi trgovine, to, kar je za naše pojme praktično nepojmljivo ali pa zelo malo dobrih primerov, premalo dobrih primerov na tem področju vidimo. Predvsem predelava, trgovina je konstantna borba in prerekanje. Potem pa potrošniki, kot rečeno, zahtevajo lokalno in ta, bi rekel, popularnost zanimanja za hrano zelo raste. V Sloveniji je to na nek način v zametkih in bi bilo koristno, da bi to v bistvu spodbudili, ker to ima ponovno koristi za lokalne pridelovalce, ko potrošniki odloča, zakaj bo svoj evro namenil, ko se v bistvu zaveda širših nekih elementov, seveda lahko podpre lastno ekonomijo, kar je seveda absolutno potrebno in koristno. Tudi pri nas se čedalje več v mlečno prirejo usmerjenih kmetij specializira za izdelovanje sirov, za razno butično proizvodnjo. Je to po vašem mnenju spodbudno ali bi morali združiti to mleko prirejeno v Sloveniji in ne vem, kaj z njim narediti? Ja, mislim, te iniciative so definitivno koristne, ampak zaenkrat so to res, se pravi, imamo nekaj zelo uspešnih, tako imenovanih malih sirarjev, se pravi, ki se potem uvrščajo tam med 20 največjih subjektov v mlekarski industriji, ali pa tudi 15 in so ta prave zgodbe. Veliko je pa, seveda, zelo legitimnih iniciativ in aktivnosti, bi rekel, manjših mlekarjev, ki pač rabijo še svoj čas, da se postavijo. Ključna zgodba je, da vstopijo v neke ustrezne prodajne kanale. To ne govorim supermarkete, mega trgovine, mega format, niti slučajno. Pa ko ta proizvodnja seveda se povečala in bo teh proizvodnih kapacitet ali pa količin več, bo seveda potrebno razmišljati o nekih bolj formalnih prodajnih kanalih in potem ta hobi sirarstvo lahko postane tudi resen biznis. Hvala lepa. Ja, hvala tudi vam.